Guten Morgen. Kje smo pri? Drugač pa včeraj, ne? Kaj že misliš, da se dan lepo konča? Pa take pizderije, no. Švicam. Glava me boli. What a pussy. Dežurna lekarna je odprta. Evo me, tole sem dobil. Pa Panatus Forte. Ajde da vidimo. A veš, da je bolj? Ma kurac je boljši. Oh, Brane. Give me a high five, give me a low five, give me a fist bump. One more floor. Pa ne, no. What are you doing? Let's go. Let's go ask him something, okay? Hvala lepa, adijo. Moja mama je vedno rekla, kdor jezika špara, kruha strada. Brane, dober večer, ti si še tukaj?